nožić. Čak i vi. Kako resti? Tle je nadaljevanje, smo ga dobili, piha ko strelja. Se tudi vidi dimček, ki se je že ponuco. Ma tle res se ga čuti močno. Ja, vidim. Vidi. Urka je močen prav. Prav dober je. Prav močen, če prav veko je ruba, veko cukača. Ja, ja, dobro. Kaldjo!